Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Le kaj se je zgodilo v gozdu, da majhna sova kar ni hotela nehati jokati? To pa sedaj še mene zanima, saj je v gozdu vedno umirjeno in pomirjajoče. Udobno se namestimo in prisluhnimo pravljici z naslovom Sovica Jokica. Nekega meglenega dneva se je v gozdu zaslišal presunljiv jok. Živali so najprej pomislili, da se je vrnil volk Vilbur, ampak stari volk Vilbur je bil že dolgo mrtev. Ježek je nabrusil bodice in se odpravil pogledat. Če bo nevarno, se še vedno lahko zvije in zbode napadalca. Jok je bil vedno glasnejši. Ježku so prišli na misel hudobni gozdni duhovi in Vilbur. Toda ko se je tiho prismukal mimo zadnjega grma, je našel nekaj drugega. Našel je majčkeno sovico. Čisto navadno majčkeno sovico, ki se je drla tako glasno, da takega joka Ježek še ni nikoli slišal. No, jo je miril. Kaj pa je? Kaj se je zgodilo? Si padla iz gnezda? Mala sovica je odkimala in jokala naprej. K njej je priletel vran. Kaj pa je? Bi se rada igrala? Prinesel je nekaj pisanih kamenčkov in jih položil v travo pred sovico. Gotovo ti je dolg čas. Mečiva kamenčke. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Tedaj je v grmovju zašumelo in k sovici je priskakljala veverica. Ja, kaj pa je? Si lačna? V kljun je vtaknila najlepši lešnik. Ampak sovica ga je izpljunila in neutolažljivo jokala naprej. Sove ne jedo lešnikov, ti brihta, sta rekla Ježek in vran. Prav takrat pa je iz zemlje pokukal krt. Ja, kaj pa je? Nehaj notuliti. Podaril ti bom nekaj lepega. Zlezel je iz rova, tekel po travniku sem ter tja in se vrnil z venčkom iz najbolj pisanih rož. Obesil ga je sovici okrog vrtu. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Prilezel je stari rogač. Strogo je pogledal sovico in zahreščal. Kaj pa je? Zakaj se pa tale tečka dere? In zakaj vas podi naokrog? V mojih časih se to že ne bi zgodilo. Naj te nekaj ščipnem, ha? Zlezel je bliže in grozeče rožljal s svojimi velikimi kleščami. Ampak mala sovica je le odkimala in jokala še glasneje, veliko glasneje. Zdaj pa imaš, so se razjezile živali. Uboge male sovice ne bi smel tako prestrašiti. Saj je nisem hotel, le šalil sem se, je skrušeno mrmral stari rogač. Na bližnjem drevesu je odkril veliko zapuščeno pajkovo mrežo in jo privlekel bližje. Pomagajte mi, no, privezali bomo tole mrežo in revico malo pogugali, to ji bo prav gotovo všeč. Jokajočo sovico so z venčkom vred posadili v mrežo. Vsi so poprijeli in jo zagugali, da je bilo veselje. Debeli krt je zabrundal celo v spavanko za krte. Ta mala sovica je še kar naprej jokala. Kar naenkrat pa je zletela iz mreže. Naravnost pod mamino perutko. Mamica jo je stisnila k sebi in rekla: No, jokica moja, spet jokaš. Ja, kaj pa je? Zakaj jočeš? Ježek, vran, veverica, krt in rogač so napeli ušesa. Prav to bi namreč tudi oni že ves čas radi izvedeli. Mala sovica je smrknila, nehala jokati, pogledala drugega za drugim in tiho čivknila: Sem pozabila. No, tale pravljica me je pa resno smejala.
Najverjetneje bi se vaši starši kar strinjali z menoj. Namreč se zgodi, da tudi mlajši otroci včasih jočejo in tulijo, pa še sami ne vedo zakaj. Ampak priznati pa moram, da so prav vse živali stopile skupaj, skušale nekako pomiriti sovico in preusmeriti njeno pozornost. A tokrat jim žal ni uspelo. Še dobro, da je sovica nehala jokati, ter da je v gozdu spet vse mirno. Otroci, pobrskajte po kanalu Moj knjižni kotiček in prav zagotovo boste našli še kakšno zanimivo pravljico. Lepo se imejte do prihodnjič. Čau, čau!